Živijo in dobrodošli na kanalu V naravo. Jaz sem Peter, tole je drugi dan Komne. Jaz sem pa verjetno tudi precej rdeč v glavo. Grem pa na sončni vzhod, pa povem pa malo več o načrtu za današnji dan. Kar dober sončni vzhod, ne? Škoda so ga tele avionske črte, rečemo temu, malo popestrile. Drugače pa super začetek dneva, čist brez veter je. Zdajle skočim na zajtrk, pa pičimo. Ja, plan je za danes, da grem čez lepo Komno na Lanževico, pa pol na Krnska jezera in se pol, rečemo, verjetno v krožni turi vračam nazaj. Pa mogoče se mi pridružita še dva Nemca, ki bi šla rada v Lepeno, pa ne znata do tega priti, pa jo bom peljal. Mogoče, ne vem. Moram pa priznati, da je sramno, da je vele se rudno. Evo jih tudi, bifovci so pripravljeni, mi pa tudi z mano sta, tako kot sem rekel, tudi še dva fanta z Nemčije. Pišu, pa še enkrat bom mogel za ime vprašati, zabil že takoj. Evo, smo že na vracih, ogreli smo se, zdaj se pa zravna. Tako kot sem že v prejšnjem videu, oziroma včeraj rekel, ne nos lepa Komna zastonj, ime je lepa Komna. Je pa tukaj, vsaj meni, kadar je veliko snega, še veliko lepš, ker je vse pod snegom, to je samo belina, samo vse je zalit, res je noro. Je pa tudi polet ful lepo. Pa če imate radi mir, v tej dolini boste zelo malo ljudi srečali tudi poletni. Gremo mimo mrzle Komne, najhladnejše točke v Sloveniji. Kot sem tudi že včeraj rekel, oziroma v prejšnjem videu, tukaj so leta 2009, se mi zdi, izmerili minus 49 stopinj Celzija. Pred nami sta pa še dva Hrvata. Tukaj prihajamo pa zdaj počasi do razpote, ker sem včeraj urezal tale gor proti Kalu. Če tega videa še niste pogledali, pogledajte v opisu videa, je tam link. Mi gremo pa kar po glavni poti naprej danes. Koliko se pa lepo sledi video, kje sem šel gor včeraj, pa kje dol. S prostim očesom na televiziji tega sigurno ne boste videli, na telefonu pa sploh ne. Danes gremo pa tam na tisto sedlo, pa bomo pa videli, ali gremo na Lanževico, pa tam iščemo pot, ali pa bomo šli proti Bogatinskemu sedlu. Smo kar dobre vole. Kje imamo v taki naravi?
Tukaj le prileh tudi proti Soči, enkrat poleti bom mogel iti, nisem še šel. Ostanki prve svetovne vojne, tale prehod in pa do Lanževice je bila še ura 15. Kakšne lepe, take mehke, gladke oblike. A ste bili kdaj pozorni, da narava ne pozna ravnih črt pa pravih kotov pa tako, ampak je vse zaobljeno. Takole poleti se to še, pozimi se to še bolj vidi. A ni tole noro, no. Tako, kot sem že marcem katerem video rekel, tukaj bi lahko kar snemal pa snemal. Smo pa že toliko visok, da se vidi vse dolina Triglavskih jezer, pa zadaj tudi že Triglav, tole je pa Kal, kjer sem bil včeraj. Še malo pa bomo na sedlu. Tole mislim malo. No, zdaj se nam bo pa na primorski konc odprl. Kaj se tudi danes lepo morje vidi. Tole je seveda Krn, Batognica ravna, še levo so peski. Tukaj je dolina Tolminke. Tole sta pa Bogatin pa Mahavšček. Naravnost je Stol. Pa potem, naravnost je bil Storžič. Da Stol je tle čist na robu zadaj. Pa dolina Triglavskih jezer in Triglav. Spočili smo se, zdaj pa na Lanževico. Taka je bila odločitev. Tole je vrh Lanževice. Imamo še malo doke. Tukaj se pa začne greben Južnih Bohinjskih gora. Z Bogatinom pa naprej vse do Črne prsti. Mislim, da tam pri Možicu, da se konča, oziroma na Sočiški planini. Tole je Možic velikan, mi imamo pa še 2-3 minutke. Kva najdem skoraj na vrh Lanževice. Zabojček, nitk, za pucati zobe. Tako kot včeraj na Kalu je tudi tlele bila mejna črta v času Ropalske meje. Se pravi, vse vode, ki so tekle v Jadransko morje, se pravi ta zemlja, kjer je voda tekla, razvodnica, proti Jadranskemu morju, je bila pod italijansko okupacijo,
Tisto, kar je šlo proti Črnemu morju, je bila pa Kraljevina Jugoslavija. Dobrodošli na 2003 metre visoki Lanževici. To nam spet Trento. Malo se znajdem, pa vam povem razgled. Evo, tudi moja nemška kompanjona sta prišla. Dajmo pa uživali malo v razgledu, nekaj pojedli. Aha, razgled smo rekli. Tole imamo proti Krnu. Tale tlele je Velika Baba. Pol naprej ta ravna je Batognica, vrh nad Peski, to smo že povedali. Dolina Tolminke, zadaj se ful lepo Jadransko morje vidi. Ok, malo nižji dal. Pol imamo tale greben, že kar poznamo, ne. Potem je tole proti Bohinju. Upam, da se tudi na kameri lepo vidi, ko se sneg blešči. Spet imamo tamle proti Storžiču, Stol, doline Triglavskih jezer, ne. Tole. Pol je seveda Triglav. Tukaj imamo Veliko Špiče, tole je Kal. Tole po mojem, da je, upam, da prav kažem, Plaski Vogu. Pa tukaj smo pa v Trenti, ne, to sem tudi že rekel. In tole je Bavški Grintovc. Ali pa, ali se pa Jalovec zadaj vidi, pa je ta zraven Bavški Grintovc. Nisem čisto 100%, ampak Mangarta se ne vidi. Zadaj pa tudi že Loška stena. Pol so tole Italija. Pa imamo pa seveda Kaninsko pogorje in se tudi smučišče Kanin se vidi lepo. Eno kriminalno napako sem naredil. Jalovec, Mangart, tu je pa Bavški Grintovc. Zdajle malo opazoval, pa se sploh ne vidi, da je Mangart toliko bolj nazaj odmaknil. V glavnem, to je to. Evo, tole je selfie iz vrha, pa sta Emil pa Matez. In zdaj gremo v smeri Velike Babe, ampak bomo šli, bomo pol levo zavili, ne bomo šli. V glavnem gremo do Krnskega jezera. Evo, pa smo šli, oziroma gremo. Zdaj pa, tukaj že polet, malo kdo hodi, pozimi pa tudi, zdaj sem videl, da tudi od Bogatinskega sedla ni šel še noben dol, tako da bom pol tudi nazaj bom gazil, sicer skrpli, ampak vseeno malo več energije potrebno. Kakšne oblike to je res neverjetno. To je pa najlepše, ko greš, kjer ti srce poželi, ampak moramo pa tjale v tisto smer nekam. Ne bomo pa tle dol šli, bomo enkrat poriti. Evo, tudi Nemci se radi sankajo. Ne vem točno, šla tlele mulatjera,
ampak tukaj prav zgleda kot neka zasnežena bob steza. Smo se že kar dosti spustili. Čisto se je furalo. Kakšne lepe sledi nam kaže, oziroma nam pot kaže zajček. Zdaj pa počasi prihajamo na markirano pot, še ne 5 minut po mojem, da smo na markirani. Tam je tukaj zadaj, so pa tudi ostanki italijanske vojašnice. Evo ga, zdaj smo pa na markirani poti. Ampak v bistvu nič ne spremeni, ker se itek nič ne vidi. Ura je malo čez 11, je pa toliko noro vroče. Tukaj zdaj z ovinkom imamo pa ono italijansko vojašnico. Smo se pa zdaj ustavili in probali biti čistih. In smo slišali, da ne slišimo nič. To je pa res, meni je toliko neverjetno, da prav slišiš tišino. Nor. Tukaj se pa lepo vidi, koliko je mogel veter pihati. Tele vse oblike po tleh. No, tukaj je pa zdaj vojašnica spodaj. Zaenkrat se vidi samo ena hiška, ampak kmalu bo tudi več. Ni treba dosti, da sta vesela. Nekaj snega pa je. Evo, prehodci, verjetno jutri šel na prehodce. Do Komne imam pa odtle pol 2 uri nazaj. Ist der Berg so viel kleiner als in echt. Das kommt mir mal nicht an. Dieser gigantische Berg vor unserer Nase raus sein. Ich habe keine Ahnung. Za ovinkom je pa že veliko Krnsko jezero. Tole gor je Velika Baba, pod njo se tamle vidi ledena ploskev Dupelskega jezera. Tukaj nekje je Koča, tukaj je pa Dupelska planina. Tukaj je res prijetno dol hoditi, ampak vem, ker bom šel pa tle nazaj gor, pa ne tako prijetno. Čas je treba potrpeti, ne? Ich weiß nicht, wie es ist aufzusteigen, weil wir sind ja eigentlich quasi immer einen vorgefertigten Weg fast gelaufen beim Hochgehen. Pravic povedan sem pričakoval, da bo še malo bolj shojen tle, kot je. Dobrodošli na Krnskem jezeru, največjem slovenskem visokogorskem jezeru. Odzadaj seveda Krn. Kar kul pogled, ne?
Skoraj 1 urico smo tlele uživali. Zdaj pa gremo še do koče pogledati, pa se pa ločimo. Dobrodošli še na koči pri Krnskih jezerih. Zdaj vam lahko pokažem, zakaj je vhod v bivak tam na gor in ne tle dol, ker se vrata ne more odprti. Pa zdaj vemo, da je še malo snega. Evo, prišli smo do časa za slovo, tako da se boste tudi fanta poslovila. Ich habe keine Ahnung, was gerade gesagt wurde, aber wir sind Peter wirklich richtig dankbar. Wir wären sonst umgekehrt und ich glaube, unsere Urlaub wäre lange nicht so schön gewesen. Ey, wirklich, Peter ist sehr kompetent und wirklich super schlau. Ey, es ist krass. Also es war wirklich ein cooles, Hohes Lob, ja. ey, es war wirklich ein cooles Abenteuer, muss man wirklich sagen. Ja. Es hat sehr viel Spaß gemacht. Thank you. Voila. I didn't understand, but I think they said... nisem razumel, ampak mislim, da ste lepe stvari povedali. I said that I didn't understand, but I think you said some nice words. We did, yes. Kljub temu, da smo danes že kar nekaj poti naredili, ura je še zmeraj kar sorazmerno zgodna. Zdajle mislim, da je okoli 1:30, tako da nazaj se mi prav hudo ne mudi. Bo pa posledica tega je, da bo pa v klancu kar precej vroče, ko bo tam sonce še zmeraj moč. Zdaj se začne pa vzpon. Šmoher je sicer super ideja za vzpon, ampak danes ne grem. Zdaj sem razmišljal, nisem še nikoli šel po teli Molatjeri, pa pripelje gor do Vojašnice. Da gremo pogledat. Prvič nam je v teh zelo strmih naklonov, pa te prečene pobočji, ki mi kar predrsijo. Drugič pa tudi po senci, bolj bo po senci in bo, mislim, da bolj prijazen, pa prvič grem. Prav navdušen sem, ker sem falil pot in grem zdaj ful okoli, bom v bistvu šel čez prehodce. Tako da bom malo dodatnih kilometrov delal. Pot se nabira in sem obupal. Kar lepo se dvigujem. Tukaj po mojem pot pride iz prehodcev pa iz tam od piramide dol, iz peskov. In pa tlele probo srečal, ne. Evo, prehodci. Dolina Tolminke, najraje bi se kar sem dol spustil. Dom na Komni, 2:15 piše, tukaj sem imel že tam. V glavnem, naprej moram. Tole je Krnsko pogorje, tukaj je kar divje. Spodaj je dolina Tolminke, tamle je pa planina Lašca. To je pa meni verjetno najlepša planina nasploh. In letos bom šel po mojem gor za kakšen dan, 2, 3, ker mi je zadnjič sem srečal gospo Heleno, pa mi je ponudila prenočišče tam gor. Tukaj pa drugače še meni ena najlepših poti v Sloveniji, pa pol tamle naprej
proti planini Razor. Tukaj res, če imate radi pohodništvo, pejte enkrat se tlele sprehoditi. Še malo doline Tolminke. Tukaj spodaj je pa izvir. Novo razpotje, desno bi šel proti planini Razor, je 3 ure 45, do Komna je pa samo še 2 uri. Tamle za ovinkom je pa že Vojašnica. Pred telim zadnjim vzponom sem se še malo ukrepčal, nekaj popil, malo fig pojedel, zdaj pa pičimo oziroma zagrizem v tale klanec. Moram se malo dahniti pa vam razgled pokazati. Vem pa zapustil tele naše sledi, ki sem jih prvo Vojašnici srečal, pa grem proti Bogatinskemu sedlu. Tole pa je en safer. Predera se, potem pa krple gor, se pa lima pod krple snega, da noge težke, ki me uteži gor. Ampak še dobro, da sem manj še 20 minut, pa sem na vrh. Juhu, Bogatinsko sedlo. Ojej, kakšen pogled je. Prav neverjetno je. Tule pogled na Lanževico, kjer smo bili dopoldne. Zdaj sem pa na meji med Goriško in Gorenjsko regijo. Še zadnji pogled proti Krnu, pa tudi proti Stolu in Triglavu. Ja, pa seveda tudi Grintovci tamle. Par dni nazaj ne bi bil pod Bogatinskim sedlom Plasa. Samo očitno je bil bolj tamle desno noter proti Bogatinom, ne pa tukaj. Ja, če ne veste, 2 je zasul, pa oba so zelo po srečo rešili, ker so bili zraven, zelo blizu so bili smučarji oziroma tudi en gorski reševalci in se vse srečno končalo. No, te verjeli, ampak pa še dol, pa hitreje gre tudi. Glede na to, da gre velika večina sledi proti markirani poti, tukaj dol je drugače gre zimska pot, ampak zdaj glede na to, da ni nič snega, vprašanje kakšna je, šlo je skrb po markirani. Tule se po steni prav crljanje vode sliši, ki se gor sneg tok topi. No, tukaj pa je Plas, tole bi se kar malo čudil, da bi človeka za 2 metra zakopali. Je pa verjetno možno. Upam, da se je slišal potoček. Vidi se že kočo pod Bogatinom, jaz moram pa tamle še par 100 metrov naprej, pa za ovink. Tole pa za ovinkom, še zmer zelo živahno na planini, na kraju. Je drugi dan potepanja, po Komni se počasi bliža koncu. Zdaj imam itak plan nekaj pojesti, pol stuširati se, pol bom spet kaj jedel, sam pa mogoče kaj prebral, pa počivati. Jutri imam v planu turo do Tolmina, ne vem še kje bom šel, bom šel tamle čez Tolminski kuk, ali bom šel celo na Peske, pa v jezero v Lužnici. Ta je malo dolgo, ampak mislim, čez cel dan ni problema. V glavnem, danes
tura tehnično nič kaj preveč zahtevna, spet odvisno od razmer, ampak fanta, ki sta bila z mano, niste imela nič opreme, zato smo pol tudi nismo šli kaj proti veliki babi, ki sem imel samo planu. Je pa treba orientacijsko se znajdeti. Jaz sem tlele kar pogosto pa dostikrat že bil in pač se kar znam znajdeti. Sploh v lepem vremenu, v megli bi bilo malo drugače. Drugače pa fantazija od fantazije. Tako, kot sem že v prejšnjem videu rekel, oziroma včeraj, verjamem, da ste tudi vi uživali. Jaz sem ful. Tudi fanta sta bila zelo zadovoljna. Sta rekla, da tudi približno nista pričakovala take dogodivščine. Tako da jaz mislim, da je to v bistvu vse što vsega, ne? Da si pomagamo, da se imamo dobro, da uživamo in to je to, ne? Pa da smo zdravi. Nič, lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, pa uživite seveda. Mi se pa kmalu vidimo. Čau!